Živijo, tukaj je že 23. epizoda podcasta Inspiracija. Lepo vas torej pozdravljam in v tokratni epizodi imam za vas eno temo, ki je zelo taka splošna, kar se tiče teme javnega nastopanja. Ljudje se dostikrat obrnejo k meni s tem vprašanjem, kako biti bolj samozavesten. Torej, kaj je tisto, kar te naredi bolj samozavestnega. Zdaj, jaz priznam, da ko ljudem svetujem, ko jim pomagam, pri tem vedno izhajam nekako iz svojega pogleda na stvari, kako sama doživljam te stvari, ne toliko iz tega klasičnega načina pridobivanja oziroma svetovanja, kako si pridobiti samozavest. Kar sem nekako sama ugotovila, je predvsem to, na nek način čisto preprosto, ampak obenem težko. Samozavest je nekaj, kar se gradi. Kar se gradi s tem, ko delamo korake. Ni neke čarobne palčke, ki vam bo čez noč iz nesamozavestnega človeka vas prelevilo v samozavestnega. Sicer obstajajo tehnike, seveda obstajajo načini, obstajajo afirmacije, ne vem, karkoli, kar lahko uporabite, kar vam lahko nabilda neko samozavest do neke mere. Ampak, če želite res delati na tej, bom rekla, res notranji samozavesti, tisti resnični, ki je trajna, je vse, kar je, da pač začnete delati to, kar si vi želite. Ker vidim, da veliko ljudi nekako čaka na trenutek, ko bodo dovolj samozavestni, da bodo lahko začeli delati neko stvar. Karkoli to je. Ponavadi si naberejo še kup, bom rekla, certifikatov, izobraževanj, milijon nekega znanja in vedno nikoli ni dovolj. Ne? Vedno še nekaj manjka, potem pa bom dovolj samozavesten, recimo, da bom delal to in to in to. Recimo, jaz sem en tak tipičen primer, ko sem začela svojo pot, recimo, nastopanja. To je eno tako področje, ne, torej javno nastopanje, kjer vsaj v mojem času ni bilo nekih posebnih šol, to je bilo že 20 let nazaj. Jaz sem enostavno to bila in sem to pač želela izkusiti. Tukaj sem nekako čutila svojo strast, dobro mi je šlo, bil je nek potencial, to so opazili tudi drugi. In to sem potem v bistvu razvijala na tak način, da sem enostavno šla v akcijo, da sem torej delovala v tej smeri. Se pravi, ko je nekdo rekel, mi dal neko priložnost, sem jo z veseljem vzela in sem šla čez vse te strahove. Torej, nisem čakala, da me bo ta strah minil, ne, in da bom nekako, da bo ta pogum od nekje prišel in bom potem jaz blestela. Ampak sem pač delovala od tam, kjer sem. Torej, nekako sem se zavedala, včasih bolj, včasih manj tega svojega strahu, ampak sem kljub temu delovala, ker je bila ta strast do pač dotičnega dela nekako večja kot ta strah, ki sem ga zraven čutila. Ne. Seveda pa so se pojavljali vsi ti občutki zraven, a sem dovolj dobra, a mi bo šlo, kaj pa če se mi to zgodi, kaj pa če se mi ono zgodi, skratka milijon enih dvomov v glavi, ampak ko sem naredila korak, se je vsakič določen dvom razblinil in ga je bilo vse manj. Ne? Seveda pol, ko so se izzivi recimo večali, ko sem, bom rekla, nek nivo dosegla oziroma predelala, ko mi je šlo že nekaj zelo naravno in enostavno, pa je prišel novi izziv, ko sem se spet vprašala in sem dobila spet izziv, a sem dovolj dobra, a mi bo to uspelo, ne? To je pa ja, nekaj več. In sem premostila tudi to. Tako da, torej iz svojega primera vam lahko povem, kako gre ta zadeva. Ne? Tako da še vedno sem v tej fazi. Recimo, ko sem postala mama, ne, sem se spraševala, vsak dan se sprašujem, a sem dovolj, a sem v redu, kaj lahko še naredim boljše. Podvomim, kdaj v kakšno svoje, bom rekla, način, v svoj način vzgoje, v svoj način, bom rekla, delovanja. Ali pa na kjerkoli drugem področju, recimo tudi na glasbenem področju. Recimo sem srečevala v svojem življenju, v tem času svojega glasbenega ustvarjanja tudi veliko ljudi, ki so krasni glasbeniki, ki imajo, bom rekla, in glasbene šole in so čudoviti tudi virtuozi ali pa odlično pojejo, pa nekako niso zbrali tega poguma, da bi naredili
korak in enostavno šli v smeri, recimo, ali nastopanja, ali snemanja, ali pač, da bi delili to, kar znajo med ljudi. Seveda so ljudje, ki tudi ne čutijo, da bi to naredili, ker pač to mogoče ni njihova pot, si tega ne želijo, to ni njihova strast, ampak dostikrat sem začutila, da so ljudje v bistvu potihem si to želeli in potem hrepeneli, ampak nekako niso zbrali tega poguma, ne? Ker jih je, bom rekla, premagala ta misel, da nikoli niso dovolj dobri, ne? In potem se mogoče taki ljudje tudi jezijo na tiste, ki pa mogoče niti nimajo toliko, bom rekla, ene veščine razvite ali pa mogoče niso po njihovih pojmih dovolj toliko dobri kot oni sami, pa jim nekako kljub temu uspe bolj kot njim, ne? Skratka, tukaj bi lahko seveda razglabljali tudi o tem, kaj v resnici je uspeh, ne, in kaj vsakemu glasba pomeni, kaj želi z njo narediti v svetu, v svojem svetu, ampak gre za to, da je treba pač delati korake, ne, in recimo jaz glasbene šole nimam, tudi pece nisem učila, nisem šolala svojega glasu, in na kitaro znam dejansko nekaj akordov in tudi ubiranje sem se učila sama. Meni je enostavno gnala ta želja, da se pač izrazim, da se mi zdi, da to v glasbeniku nekako vznikne samo, da ko enkrat nekako res začne ustvarjati iz srca, da je naravni proces, da to potem tudi deli z drugimi, da se v bistvu ta naravni krog ustvarjanja zaključi, ne, oziroma da steče krog, ne, in da steče energija, da to ne ustavljamo, ne, ampak jo damo naprej, ker je to tudi zame osebno nekak namen umetnosti, ne. Zdaj ni važno, ali se dotaknemo enega človeka ali pa milijone ljudi, gre za isti proces. Tako da se mi zdi škoda, da se ljudje da ne grejo v ta korak, no, tako bom rekla, ker je to res en čudovit občutek. Zraven pa seveda pride tudi še vse ostalo, torej soočanje z vsemi tistimi, ne zmorem, ne znam, ne bo mi uspelo, nisem dovolj dober, nisem vredna, nisem ne, ima kup enih programov, ki jih je treba seveda ozavestiti, opustiti in jih zamenjati, updatati z novimi, boljšimi, učinkovitejšimi. Ampak to je osebna rast, ne. Karkoli v življenju počnemo, je pravzaprav nas vodi v boljšo verzijo sebe oziroma vrača nazaj v naš resnični jaz, no, tisto, kar mi v resnici smo, odlagamo tiste plasti, tistega, kar mi nismo. In samozavest potem pride s tem. Jaz se spomnim svojih prvih nastopov, sicer sem bila recimo javnega nastopanja vajena že od malih nog, recimo, ne, kar se prireditev tiče, pa tudi teh pevskih zborov, recimo, ampak kot kantavtorica, ne, kot nekdo, ki predstavlja nekaj takega, kot so recimo res osebno izpovedne, intimne pesmi, je bilo zame spet nek čisto nov korak in na začetku nisem imela te samozavesti oziroma sem šla previdno, ranljivo, ne, in se mi ne zdi s tem nič narobe. Konec koncev se mi zdi, da smo takrat še bolj pristni, ko izrazimo to ranljivost. Tudi to ne samozavest, ampak to potem s časoma, počasi, sigurno lepo raste. Tako da, kako priti do več samozavesti? Delajmo korake, korak po korak in vsakič boste, bom rekla, trdnejši v te zdravi samozavesti. Tako da to bi bil nekako moj pogled, moj nasvet za vse vas, ki se sprašujete, kako torej postati bolj samozavestni, predvsem pa za tiste, ki mislite, da mogoče še niste dovolj samozavestni, da bi lahko sebe, bom rekla, izrazili, bodi si širše svetu ali pa mogoče v nekih osebnih odnosih. Tako da no, upam, da vam je kaj od tega, kar sem povedala, pomagalo. Vedno rada govorim iz svojih izkušenj, ker se mi zdi v bistvu to najbolj avtentično in najbolj efektivno in najbolj smiselno, konec koncev tisto, kar izkusimo na lastni koži, smo ponavadi, v tem smo ponavadi tudi najbolj samozavestni, ne, oziroma lahko zagotovo rečemo, kaj in kako, no. Skratka, toliko. Ja, zanimivo, ko posnamem podcast, se potem še sama malo usedem in razmislim še bolj globoko o teh stvareh, ki pridejo včasih kar skozi navdih, ko vam govorim.
tako da se tudi jaz učim iz tega. Ne? Pravijo ponavadi, da to, kar v bistvu druge učiš, se v bistvu sam učiš. Tako da hvala, ker ste moja publika, res sem hvaležna za vsakega izmed vas, ki prisluhne in upam, da boste tudi kaj komentirali oziroma da bo to, kar sem povedala, tudi sprožilo kakšen proces v vas, da boste si še bolj razčlenili v sebi te teme. Tako da hvala in se vidimo kmalu.